Živjo, sem Pika. Zanima me znanost, zato sem z zanimanjem spremljala najdbo meteorita na Dolenjskem. Zanima me, zakaj je ta najdba tako zelo pomembna. Kaj sploh je meteorit? Meteorit je kamen, ki pade iz vesolja na zemeljsko površje. Kaj se je pa zgodilo 28. februarja? 28. februarja je v atmosfero zemljino ozračje vstopil približno 2 metra velik asteroid in je zaradi tega, ker je v atmosfero vstopil z zelo veliko hitrostjo, je pri tem eksplodiral. Številni prebivalci Dolenjske so to opazili, to veliko zelo svetlost let. Kako pa ste vedeli, da gre za meteorit in ne sam za navaden kamen? Iz večjih razlogov. Iz že same oblike, to se pravi žgalna skorica, struktura, zunanjost, potem pa tudi iz kemijskih analiz, ki smo jih že upravili. Zakaj se pa sploh imenuje Novo mesto? Meteorit je preprosto dobil ime po najbližjem mestu vasi Paca. A ste poleg tega kosa meteorita našli še kakšnega? Zaenkrat še ne, potekajo pa iskalne akcije in zelo močno upamo, da jih bomo našli čim več. Kaj boste pa zdaj storili z meteoritom Novo mesto? Prva stvar, ki bomo naredili, je, da bomo upravili vse potrebne analize, z katerimi bomo klasificirali meteorit in ga uvrstili v bazo vseh znanih meteoritov. Sicer pa bo kasneje dobil dom tukaj v Prirodoslovnem muzeju Slovenije, da bo na voljo na ogled vsem prebivalcem. Zakaj pa je ta najdba sploh tako zelo pomembna? So kamni iz časa začetka nastajanja našega osončja in prav vsak kamen, vsak meteorit, ki nam bo razkril, kako je naše osončje nastajalo in kako je izgledalo pred 4,6 milijardami let. Strokovnjaki so prepričani, da je takšnih delov meteorita v okolici Novega mesta še več. Držim pesti, da najdejo še kakšnega. Tako bodo namreč dobili informacije o začetku nastajanja našega osončja. Adijo!